biti prijatelj s tako znano osebo, kot je recimo Luka Dončić. Ja, fajn. Pač, mi smo se itak smo prijatelji zdaj že kar nekaj let, smo se spoznali v Madridu. Je pa tak, da ko greva na kosilo ali pa zvečer na kavo, da velikrat pridejo kakšni ljudje pa prašajo za avtogram, pa za sliko in daj zna biti naporno, ne moraš biti tega miru, ampak drugače pa fajn, Luka je ok fant in tudi rad se zabava, tako da ni nič.